Kako ti je ime? Ime mi je Vita. Kdo so tvoji starši? Inženirji iz francoskega podjetja Center Robotics. Povej mi nekaj o Noordung centru. Osnovna dejavnost javnega zavoda Center vesoljskih tehnologij Hermana Potočnika Noordunga je promocija vesoljskih tehnologij in manifestacija človeških dosežkov v vesolju s prepletanjem umetnosti in visokih tehnologij. Katere razstave lahko vidimo v Noordung centru? Sem robotka Vita iz Centra Noordung. Na trenutni razstavi v Centru Noordung je razstava o življenju in delu Hermana Potočnika Noordunga, slovenskega pionirja vesoljske tehnologije.